Zdaj pa bi radi pokazali vsem ženskam, ki si barvate lase z močnimi barvami, ki v večini vsebujejo veliko kemičnih dodatkov, da se da prekriti sive lase tudi z naravnimi barvami, ki so prijazne tako nam, kot tudi okolju. 100% naravne ekološke barve Etno Botanika lase tudi nahranijo in izboljšajo njihovo strukturo. 100% rastlinske barve za lase so varne, ekološke in zdrave. Trajno prekrivanje sivih las, zdravo lasišče in sijoči lasje. Slovenska blagovna znamka ekološke lasne kozmetike Etno Botanika.